Živijo, jaz sem Lili in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes bomo govorili o moji najljubši seriji TV šovu in sicer o... Od Friendsov. Jaz sem Friendse pogledala 13-krat od začetka do konca. Z njimi sem obsedena, mislim... Ti liki so mi tako prase k srcu, gledala sem prvič po mojem v 7. razredu Friendse in ko jih ti že tokrat pogledaš, ne vem, jaz znam verjetno vse epizode na pamet, vse vem, kako se bo zgodilo, vse lalala, ker enostavno tu je že prišlo tako, da ne vem, jem, gledam Friendse zraven, v bistvu ne vem, lahko delam nekaj drugega, gledam Friendse in pač vse vem, vse vem. V glavnem, kar hočem povedati je, da sem novom Friendse res ful rada in zato sem se tudi odločila posneti ta video, da mogoče delim z vami neke stvari, ki jih o Friendsih še ne veste in so ful zanimive. In je zdaj, če nam vsem poznano ime, torej Friendsi. Ni od začetka bolj tako. Torej, Friendsi so se najprej imenovali Insomnia Cafe. Ja, malo. Čuden. V bistvu zanimiv ime, ampak ne vem, kje je bil point. Potem so kupili pač NBC, je kupil to serijo in so se preimenovali v Friends Like Us. Za Friends Like Us je bil napisan 7 strani scenarija, prvekrat nek prototype, I guess. In tukaj v tem scenariju je bil zasnovan, da sta Joey in Monika glavni par, torej, da nista Rachel pa Ross, ampak Monika in Joey, torej, predstavljajte si, koliko bi bilo to čuden. V glavnem, ampak tu še ni konc. Po Friends Like Us so hotela se imenujejo Across the Hall. Tudi ne vem zakaj. V bistvu pač, se so vsi naslovi dost logični, ampak... Zdaj, ko vemo, da so Friendsi Friendsi, si je kar ful težko predstavljati drugo ime. In v bistvu Across the Hall se je imenovali skozi vse snemanja in šele, ko je bila v bistvu premiera, torej prve epizode, so se preimenovali v Friends. Tako da tu je zgodba za imenom. Ki predvidevam, da je še ne poznate. Vsi je. V originalu ne bi bil samo 4 glavni liki in ne 6. In v bistvu Phoebe in Chandler ne bi bila supportive, v bistvu pač ta neka pomožna igralca, torej ne bi bila grupa 6, ampak grupa 4. Tako da ja, tudi brez njiju si jaz ne predstavljam, ker sta mi v bistvu se ne moreš povedati, da ti je favorite, ampak tako sta cool, da ne vem, kako bi to izpadalo. Ja, pa se upravičujem, če mogoče zgleda smešen, kad se smejem, modrost na zob mi zoteka in me ful boli in se ful težko smejem. Fun fact je, da edini, ki mu ni bilo potrebno iti na audicijo za vlogo v Friendsih, je Ross. Vsi ostali so šli na audicijo in edino Rosso ni bilo treba, ker ne vem zdaj, scenaristi, režiseri, ne vem kdo. V glavnem so Rosa že odprej poznali in v bistvu ne bi lik Rosa ustvarjali prav za njega. Tako da ja, koliko sreče je imel. Ros, ena. Vem, a je bil vsem ful strašno všeč lik Chandlerja, ampak David od Phoebe, če veste, The Science Guy, se je prijavil za, torej, šel na audicijo za Chandlerja. Potem Pete od Monike, ki se je na konc boksal, je šel isto na audicijo, da bi igral Chandlerja. In mogoče za vse, ki veste, katera serija je Two and a Half Men in kdo je Ellen, tudi Ellen je šel na audicijo za Chandlerja, tako da... What? V originalu bi mogla Monika igrati Rachel in Rachel igrati Moniko. Ampak je Monika prosila, če bi lahko ona igrala pač Moniko. Jaz zdaj bom govorila kar imena iz serije, ne bom govorila Courtney Cox in Jennifer Aniston, ampak pač ja. Monika je rekla, da bi rada igrala Moniko, zato ker se ji zdi Rachel ful premal strong person in na koncu je Monika igrala Moniko.
A si predstavljate, kako bi bilo to čudno, če bi dejansko Rachel igrala karakter Monike? Ali pa obratno. Na začetku so bili vsi igralci plačani na epizodo 22.000 evrov. Potem pa je plača Rosa in Rachel narasla, sicer točnega podatka, koliko sta imela več kot ostali, ne vem. Ampak so se vsi skupaj, tudi Ross in Rachel, vsi so se oprli in rekli, da ne bojo igrali, ne bojo snemali, dokler ne bojo imeli vsi enak plačan. In na koncu so vsi dobivali po 1 milijon na epizodo. Si pa predstavljajte, 24 epizod, 1 milijon na epizodo. Si zaslužijo, a ne? Najbolj čudna stvar je, da so v bistvu načrtovali v scenariju, da naj bi Joey in Phoebe bila friends with benefits. What? Mislim, ne, ne. Tako da, thanks God, da se to ni zgodilo. Ok, saj veste vsi sezone epizod, ko sta bila Rachel pa Joey skupaj. Mislim, jaz ne vem, jaz njo nisem mogla gledati, men res, ampak res nista sedla in tudi noben mu nista sedla, tako mislim, pač vsem igralcem, vsem, ki so bili v castu, vsem scenaristem, režiserjem, snemalcem, vsi so si mislili, no, ne, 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 pač noben ni maral tega para in tudi Joey je rekel, da ker je snemal vse to z Rachel in bi tako, no, ne morem, tu je odrasla Rachel in... Ja, mislim, da bi tu en izmed največjih failov v Friendsih, pač ne vem, zakaj so ta dva dal skup. Mogoče naslednjih par faktov je v bistvu povezanih s Phoebe. In sicer, Phoebe je sovražila kitaro. Na začetku je celo prosila, če lahko igra bonge namesto kitare, ampak pol se je sprijaznila in navadila hitar nekih par akordov. Ampak ja, sprva je pač sovražila kitaro. A veste vsi una raca, ko sta imela Joey pa Chandler? No, Phoebe se je te race ful bala. V Friendsih pa pa zgleda, kada sta res ful skonektane. Na se vsi spomnite dela, ko je Monika dobila svojo dollhouse in potem je Phoebe prinesla na svojo najbolj kulsko kamilni mehurčki grejo gor in pol ta dollhouse pač nažalost gori. No, zato so mogli narediti 6 istih teh hiš za barbike. Ne vem, kako se zdaj to reče v slovenščini, zaradi tega, ker pač je skozi goreli in se tokrat snemali in to so mogli v 3 dneh narediti in so rekli vsi, ki so to delali, da je bilo pač ful naporno. Se spomnite najbolj čudne stvari, ki je Phoebe naredila, torej, da je vzela od, da je torej nosila do trojčke od Franka, svojega brata, no, v bistvu je bilo tudi dodano scenarij, ker Phoebe je bila in real life res noseča in... Tu so pač tako spelali. Če še ena zanimiva glede teh živali, ko so nastopile v Friendsih. Torej, se vsi spomnite Marcela, opica od Rosa. No, to opico sta igrale 2 opice in niti z eno se Ros ni niti najmanj razumel. Ba je, pač lasniki niso dovolili, da bi se nekako skonektali in so se v bistvu ful sovražili in ba je sta bila opica ful nasramne. Tako da ja. Zdaj vemo, kdo so res dobri igravci. Oh, koliko me zoboli, no. Se mi videl, zato če imam. Zdaj mogoče ima bolj tehnični efekt. Ne vem, če je to tehnični, ampak ni povezan z igravci. Torej, v prvi sezoni sta, torej, Monika in Rachel ter Joey in Chandler živeli, se vemo, skozi so živeli na istem hodniku. In velikrat je pokazal številke od pač njunih stanovanj. In v prvi sezoni je pri Moniki bila številka 5 na vratih, pri Chandlerju in Joeyju številka 4. V 10. sezoni je bil pri Moniki številka 20 in pri Chandlerju številka 19. Tako da, ne vem, kaj je point, ne vem, pač zanimivo je, da so obema v bistvu dali še zmeri isto, torej če gledamo prej 5-4, 20-19, ampak zakaj so zamenjali, to mi pa res pač ni jasen. Ne vem, če ste opazili, ampak če si res pozoren, lahko vidiš, da vedno, ko je pač sneman v stanovanju od Joeya in Chandlerja, je na notranji stran urad, torej v stanovanju, ne od zunaj,
ena tabelica, tam, kjer je Chandler napisal, ful skracan, kam more Joey iti na eno audicijo, kdaj. In tam so bile skozi narisane različne slikce. To tle zdaj vidite. In v bistvu je, ba je en iz skupine električarjev začel to risati in vsem je bilo to tako všeč, da se je vsak epizod, kjer smo pač videli stanovanje znotraj, bila druga slikca narisana in da je tu postala že neka rutina. Tako da, v bistvu, verjetno ne opaziš, ker sploh ne daš glihe na to. In ampak je ful zanimivo, ni? Kaj, povsod, kjer smo videli, da so pač Friendsi bili snemani in da je bil okrog, da so bili zraven pač prisotni ljudje, da se je kaj dogajalo v glavnem, to je bil live audience. Fora je, da so v bistvu tel na folku, na njihovih fenih, sprobat, če je fora smešna, ne vem, eno foro so povedali in če se niso smejali, so spremenili in v bistvu so pač na njih testirali, koliko so smešni. Definitivno ena izmed najgrših stvari v Friendsih je bil tapas. In ne boste verjeli, tapas je bil v resnici od Rachel. Dobila ga je za darilo, zdaj nisem prepričana, ko so prvič objavili serijo, ko so začeli snemati, ne vem, v glavnem dobila ga je za darilo. In to je pač njen pas. To verjetno že ful ljudi ve, ker mislim, da je bil tu ful govora o temu. In sicer, da je bil Chandler med snemanjem Friendsov kar dost v drogah, v alkoholu, v drogah pač nasploh. Ba je sicer nikoli ni prišel na snemanje pač na čemorkoli, ampak je bil povedno tako zelo zmačkan, da je rekel, da se večkrat polovica snemanja sploh ne spomne. Tako da je res kar zelo žalostno za Chandlerja, men. Ker je tako cute. Tole stavim, da ne veste, in sicer Joey Tribbiani je kadil. V glavnem. Torej, Friendsi so bili snemani okrog 10 let in Joey zadnja 4 leta ni kadil. Je nehal s kajenjem, vse je dobro, super. Ampak 2 tedna pred koncem je bil tako žalosten, da se bo vse končalo, da bo vsega konc, da je začel nazaj kaditi. Zdaj mogoče malo že govorimo od proti koncu serije in zanimivo je, da Rachel v zadnji sezoni ni hotela nastopati. Rekla je, da si želi neha, dokler so še popularni, dokler jih imajo ljudje še radi in hoče, da jih imajo v spominu, da se jih naveličajo, ampak da ostanejo pač na vrhu. In v bistvu so imeli že zamenjavo za Rachel. Predstavljajte si, koliko glupo bi bilo, da bi zdaj neka druga igralka igrala Rachel v zadnji sezoni. Ampak potem Rachel reka, da bo ostala in prav zaradi nje naj bi iz 24 delov, ko so bili 24 delov vsak sezon, dalno 18 delov. In v zadnji sezoni je torej 18 delov in ba je zaradi Rachel. Naj bi se leta 2019-2018, jaz nisem prepričana zdaj, katerega leta točno, Friendsi je nehal predvajati posod, v bistvu live. Naj bi nehal biti live, če me razumete. In Netflix je plačal 80 milijonov, da jih lahko še vedno pač predvajajo. Tako da, čeprav se obstaja partis. Je neč, dragi moji, to je to za danes. Jaz upam, da vam je ta video všeč. Definitivno sem jaz neizmerno uživala v snemanju tega, čeprav mogoče ne zgleda, ker imam malo čuden fejz zaradi tega zoba. Ne moram se pač enostavno smejeti. In ja, ful premišljujem, da bi začela malo bolj snemati od različnih serij, ker tiste serije, ki sem gledala in sem jo všeč, res jaz ful berem pol in ful preučujem te stvari. In ja, mogoče Game of Thrones, glede na to, da se zdaj bliža 8. sezona, prvi del. Ah, I'm so happy. Zdaj sem Igorja prepričala, da je gledal in vi ne boste verjeli, v enem tednu, ne hecam se, v enem tednu je pogledal celih 7 sezon. To je bilo od zjutraj do večera. Govora samo od Game of Thrones. Cel teden se je samo o tem govoril. Tako da, zame je kar fajn, da sem še malo obnovila vse stvari. V glavnem, upam, da ti je bil video všeč, da se imaš lepo, da uživaš in se vidimo. Čau!